imenujemo se Pušec. Pravzaprav, kako je prišlo do tega imena, enostavno prijatelj naše Petke nas je prišel na prvo ali drugo nastop poslikati, pa je nekje napisal v kmečkem glasu, ali ne, so take kot Pušec, pa smo rekli, tole bo pa naše ime. Takrat smo pa seveda se imenujemo tako in seveda še zaradi tega, ker imamo rade rože, vse se veliko ukvarjamo z rožami doma, čeprav sem jaz v malo več stanovanjskih hiših, vseeno rož tudi v mojem stanovanju ne manjka. Mogoče kakšno besedo tudi o naših oblekah, na katerih je tudi mnogo rož. Mi smo po nekih raziskavah Marije Makarovičeve pogledali tiste njeno raziskovanje, ugotovile, da so bile ženske v začetku 19. stoletja oblečene takole malo pražnje v bele srajce, v cele obleke rožnate, seveda blago ni bilo take kvalitete, kot je danes, to vemo, ampak seveda nam je bila ta oblika, ta tele obleke so nam bile všeč in smo se potem tako tudi odločile, čeprav pravijo, da tisti ljudski pevci pravzaprav ne bi smeli imeti takih le uniform, ampak na kakorkoli mi smo to naredili že pred 13 leti in držimo to tradicijo naprej. Pa morda še v ljudski glasbi kot taki, sami poznate ogromno, imate tudi pri vas veliko ljudskih, pravih ljudskih skupin, krasnih skupin z krasnim petjem, ker pri nas opazite, da pa imamo harmoniko zraven, to ni čisto tako poljudsko pravijo. Vendarle, naša Dragica izhaja iz ene velike družine iz Ljubnjega ob Savinji, kjer so zelo, zelo veliko družino imeli in zelo, zelo veliko inštrumentov. In ona zatrjuje že od vsega majhnega naprej, da pri njih doma, ker so imeli veliko glasbil in veliko so peli, da se je mnogokrat prepevalo tudi s pomočjo harmonike. Je pa res, upam, da ste to opazili, da ima naša Dragica na prisluhni takrat, ko je petje, zna utišati svojo harmoniko, tako da ne preglasi pevcev, ker večinoma pri pevcih je pa veliko krat to bil problem, da so hoteli tudi oni glavni in se potem petje ni slišali. No, toliko, da bom morda nekako pravičil tisto pravo ljudsko petje, ki ga gojijo, tiste prave, starejše ljudske skupine, seveda tisto je pa prvenstveno, res ljudsko. Mi pa vse te ljudske pesmi, ko jih slišimo, najprej nimamo not, nismo glasbenice, poslušamo in potem skušamo najti svoje glasove, poskušamo najti tudi ustrezen gur, ki nam odgovarja, da lahko harmonika spremlja in potem nastane to, kar pač nastane. Uživamo pri tem in upam, da boste malce uživali danes.